Predstavitev vozila Audi A3 letnik 2022 z 8000 prevoženimi kilometri. Zadaj levo, blažilnik in vzmet v odličnem stanju. Zadaj desno, blažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju. Podvozje vozila je odlično ohranjeno, zaščitne ponjave na levi in desni so odlično ohranjene. Prav tako tudi ta pod motorjem. Spredaj levo, manšeta, blažilnik in vzmet v odličnem stanju. Spredaj desno, manšeta, blažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju. Sprednji odbijač vozila odlično ohranjen. Spredaj desno, pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2021, še 6 mm profila. Desni trak vozila je odlično ohranjen. Zadaj desno, pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2021, še 6 mm profila. Zadnji odbijač vozila je odlično ohranjen, že s pred namestitvijo zavlečeno napravo. Zadaj levo, pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2021, še 6 mm profila. Levi prak vozila je odlično ohranjen. Spredaj levo, pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2021, še 6 mm profila.